Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. O energiji danes veliko govorimo, tudi bioenergijo že dobro poznamo. Poznamo tudi bioenergetike, ki zdravijo z bioenergijo. Nekateri zdravijo tako, nekateri drugače. Odvisno je tudi od nas, kako smo pripravljeni sprejeti, komu se obrnemo, kdo nas nagovori. Ena izmed takih gospa, ki zdravijo z bioenergijo, torej bioenergetičarka, je danes z nami. In to je gospa Suzana Ferš iz Ljubljane. Pozdravljeni, gospa. Lep dobar dan želim. Poglejte, bioenergija je dejansko nekaj, kar je človeku dano, namreč da jo sprejema in potem predaja lahko naprej. Najbrž nam je dano vsem, vendar nekateri to bolje zaznavate. Od kdaj pravzaprav vi to zaznavate, da imate te sposobnosti, da lahko pravzaprav dajete naprej in pomagate tudi drugim? Ravno s to bioenergijo, ki se vas dotika, najprej vas in preko vas še drugih. Pravzaprav to sega že davno nazaj, vendar da prideš do tega, da zaznaš, da to res je, rabiš pa kar nekaj let, plus tega tudi pomoč mojstrov oziroma ljudi, pri katerih sem se učila. Tam sem še posebej pač dobila dodatne zaznave. In ko že enkrat pač delaš, ko začneš, seveda to čutiš, zaznavaš, podajaš naprej, vendar da pa lahko rečeš, da si bioenergetik, pa je potrebno kar nekaj let. Ampak te zaznave so pomembne. Ja. V bistvu to se vas je dotikalo najbrž še, ko ste bili otrok. In potem kot najstnica ste čutili ljudi okoli sebe, morda na kakšen drug način ste začutili, da so v težavah. Ja, zdaj ta tenkočutnost, rahločutnost me je velikokrat spremljala, bom rekla, vse skozi, že kot majhnega otroka. In potem seveda kot punco pa naprej v pač v kasnejša leta, tako da bom rekla, so bili večkrat bolj problemi, kot pa dobre lastnosti tega, da to zaznavam ljudi, a ne. Kaj se je pa potem zgodilo, da recimo ste obrnili ta svoj pogled? Zdaj le ste omenili, da so bili takrat problemi, danes to niso problemi, danes je to blagoslov, lahko rečem. Danes je to blagoslov, ko se ozrem nazaj in pogledam čez kaj, pač danes razumem vse te zaznave, ko jih takrat še nisem prav dobro razumela, zakaj pač nekdo tako zgleda, ne, zakaj nekdo, se nekoga ustrašiš, nekoga bojiš, z drugim lahko sediš celo popoldne, nekoga se rad izogneš in tako dalje in tako dalje. In to v bistvu v prvem hipu, ne? Ker tu gre za posebne zaznave. Kako ste to čutili v svojem telesu? So vam se misli podile po glavi? Pravzaprav, zdaj bom en dogodek opisala, ali pa dva, ali pa tri, ne vem, eden je še posebej tak zelo močen. Recimo, kakšno posebno energijo, ko človeka, ko pride, se pravi, ko pride, ko se mi približuje, ni niti nujno, da ga zagledam. Jaz v bistvu ga začutim že, ne vem, v stavbi. A ne? In pol, ko se približa, jasno, da je tista zaznava pa še toliko hujša. Pač jaz, kako naj vam opišem ta postopek v telesu, kaj se dogaja, to je vum, vum. Zdaj, enostavno, to so... To so v bistvu zaznave, ki so tako vam dane. Ja, in ki jih danes recimo s pridom uporabljate. Poglejte, pravite, da to bioenergijo potegnete iz vesolja in jo potem prenašate na ljudi, ki imajo težave, ki so bolni. No, do tega, do bolezni in težav bova še prišli. Kako je s to bioenergijo? Kje je pravzaprav ta bioenergija je in kako vi dostopate do nje? Pravzaprav ta bioenergija je povsod okrog nas. Zdaj, da bi se naravnala na to, da bi bila vskos v tem stanju odprta za vse, to jasno, da ne, ne. Pač so momenti ali pa so
pač je čas takrat, ko to naredim, kar sem se naučila, da lahko se odprem, a ne, tej bioenergiji in da jo sprejemam in jo podajam naprej. V bistvu se pretaka čez mene. In ta bioenergija zdravi, to je namreč tudi vaše delo, lahko rečeva vaš poklic, ali bi lahko rekli tudi poklicanost. Imate občutek, da ste bili poklicani za to, da pomagate ljudem, da jim pravzaprav omogočate, da pridejo v stik s to bioenergijo, s katero sami ne znajo? Jaz mislim, da ja, ker sicer ne bi šla na to pot, ker na to pot jaz mislim, da ne more vsak iti. Mislim, da ne. Da bi se kar spomnil, jaz bi bil pa bioenergetik. To mi je malo čudno. Se pravi, vendarle gre tu za neko poklicanost, tudi imate ta občutek. In s tem v zvezi verjetno tudi za odgovornost. Ja, to je kar velika odgovornost. Ki se kaže kako? V odnosu do strank, v odnosu do višje sile, v odnosu... Do vsega. V odnosu do narave, do vsake najmanjše stvari, bom rekla, do papirčka na tleh. Glejte, bioenergija zdravi. Kako lahko bioenergija zdravi oziroma vi zdravite s pomočjo bioenergije? Pravzaprav, a ne, ko stranka pride do mene, pač tukaj v studiju, se začne ta postopek, pač že sam studio je pač opremljen tako v barvah in tako dalje, prečiščena energija je tukaj noter, ljudje se tukaj noter dobro počutijo. Takrat se stranko pač s človekom povežem in začnem postopek bioterapije, ki ga bom vam pa mogoče lahko tudi še danes pokazala, kako to poteka. In po drugi strani, ko se ta bioenergija začne pretakati, ali vi usmerjate recimo v tiste dele človeškega telesa, kjer ima težave? Zdaj govoriva o fizičnih bolečinah najprej. Pravzaprav začnem kar ta klasičen postopek vhoda pač, a ne? Ko je treba še druge dele telesa tudi odpreti, da seveda v končni fazi se posredotočim na tisti del, zaradi katerega je stranka pravzaprav prišla, ali pa ga tudi sama zaznam, kje je bolj potrebno, sicer te pa itak vodi. Ta sama energija? Sama energija te vodi, ja. Vam daje, ja, kako? Zaznavanje. V bistvu zaznavate, tako. Kam naj bi jo usmerjali. Tako. In vi usmerjate... Kam bolj, ne, kam bolj. Plus tega, da sem se naučila dela tudi z nihalom, tako da mi nihalo tudi kar dost pomaga pri samem pregledu, tako od, se pravi, zaprtosti in tako naprej. Poglejte, pravijo, da, in jaz tudi osebno temu verjamem, da se bolezen začne v bistvu na duševnem, duhovnem nivoju, da se pravzaprav tam začnejo vse te težave, ki se šele potem kasneje manifestirajo v fizičnem telesu. Ali z vašo bioenergijo oziroma bioenergijo, ki jo pretakate, saj to ni vaša, ali lahko zaznavate in zdravite tudi bolezni, zdaj bom rekla, duše ali čustvene težave? Ja, to bi rekla, da še posebej. Je to potem zelo pomembno? Ja. Kako pa to zaznavate, recimo, da se nekje šele kuha nekaj ali pripravlja? Pravzaprav že na samem izrazu človeka, ki ga zagledaš. Kako pa to? To pa kar vidim. ja, to pa... Včasih je težko to opisati, ampak to se enostavno vidi. Vidi se na obrazu, na očeh, na nosu, na ustih, na licih, na vratu, na rokah, celo na stopalih, mogoče pa še najbolj. Delate tudi fiksno masažo. Aha. To se pravi, dejansko gre tu za prepoznavanje. Ali pa dejansko verjetno zdravite celo telo, vse naenkrat, cel sistem, celotno organizem. Ko vstopaš, ko podajaš to bioenergijo,
se pravzaprav lahko začnejo zdraviti tudi oboleli deli telesa, zaradi katerih pravzaprav niti oseba ne ve, niti pa ko je pretočnost ta prava, se istočasno lahko ta še ne prizadeti del pozdravi, enostavno pozdravi. Poglejte, pri vsakem zdravljenju, kjer se ne uporabljajo substance, torej snovi, ni tablet, ni ne vem česa, vi pač lahko rečem polagate roke, tam na nek način prihaja do pravzaprav samozdravljenja. Ali tudi v vašem primeru vi sprožate, da se telo odziva na pravi način? Tako, to ste dobro povedala. In vi to zaznavate? Ja, seveda, se tudi na koncu, ko končam terapijo, ponavadi tudi osebi pokažem. Nihalo mi, ko se pravim, že zaradi tega človeka, zaradi te osebe, ki je tukaj, mogoče njemu še toliko bolj, ko gledava prej pa pol. Poglejte, najbrž vidite tudi auro. Ali ne? Ali jo zaznavate? Zaznavam bolj. Ampak zagotovo, ko človeka zdravite, je pravzaprav tu neka avrična povezava med vami in tem človekom. Seveda. Kaj to pomeni? Kaj zavestno naredite? Pač jaz vstopam v auro, ne? In potem? In potem se začne dogajati. In potem se človek zdravi. Pa ljudje to takoj občutijo, recimo, ko vas začutijo, kako vas zaznavajo, najbrž vam povedo. Ja, zdaj pač zelo različno, od toplote, vročine, mravljinčenja, tudi hlad. Različno povejo. Nekateri pravijo, da jih je nekam ponesel, večina po eni uri, če traja eno uro, če je potrebna, ne? Tudi malo kar zaspijo na koncu. Večina, ko vstane, pač so... Tudi so mi že rekli, da se tako počutijo, kakor da bi jih napolnila z eno drogo. Tako različno. Pravi, v bistvu gre za neko spremembo v počutju in to najbrž na boljše. So kdaj tudi kakšne reakcije? So tudi reakcije, ja. Nekateri zelo spijo, nekateri lahko tudi ne spijo. Tudi kakšna bolečina se lahko kdaj najprej poveča, pa se potem umiri različno. Povejte mi, katere bolezni vse zdravite? Zagotovo zdravite tudi čustvene rane. Ja, saj pravim, da prizadetosti, tukaj, tako te prizadetosti, tukaj zelo lahko z bioenergijo pomagamo ljudem, bom rekla, zelo, zelo. Bolj kot na fizičnem nivoju? Kar se tega tiče, se absolutno. Morda zato, ker se bolezen še ni tako razvila, ne? Ker se šele kaže v zametkih. Ja. No, po drugi strani, glejte, ponavadi ljudje obiščamo ali zdravnika ali zdravilca, takrat, ko nas nekaj boli, ko je tako, kriza. Ja. In verjetno večina ljudi prihaja k vam ravno takrat, ko reče, ne vem, težko vstanem, ne morem hoditi ali boli me, karkoli. Ali lahko mogoče poveste za kakšen tak zanimiv primer iz svoje prakse? Recimo, da ste kdaj zdravili kakšno bolj ali nenavadno stvar, ali morda, da so ljudje bili bolj skeptični, ali sploh se da pozdraviti. Kaj bi lahko recimo izpostavili? Ja, zdaj pred nedavnim mi je bil ta primer, ki je bil tudi zame, recimo tako med prvimi, se pravi ledvični kamni. Ne? To mi je bilo kar tako plus tega, da nisem niti, ni bila oseba pri meni tukaj, ampak... Sva po telefonu kontaktirala s tem, da sem sliko njegovo dobila na telefon in sva to kar, bom rekla, tako en teden rabila, ampak sva ga spravila ven proti izhodu. In se je potem izločil. Tako. Glejte, zanimivo je, zdaj ste omenili, to se pravi, zdravite tudi nadaljavo. Ni potrebno, da človek pride k vam, recimo, če je z drugega konca Slovenije. Se pravi, terapija nadaljavo je ena, praktično se dela na enak način, kakor da je oseba zraven, porabim enako časa. Včasih celo pravijo, da je še bolj
se pravi, da še močneje čutijo, še učinkovitejša. Tako da, ja, fino je pa, da človeka vsaj enkrat vidiš, da se povežeš s njima. Ja, ja, namreč logično je, saj energija ne pozna meja, ne? Tako. Gre skozi vse predmete, res, vse povsod. Ja. Še kakšna taka zanimiva zadeva? No, potem recimo vesela sem bila, ko me je obiskala ena punca, ko ni imela problem z nositvijo. Pa sva ob prvem obisku pač naredile ta postopek in naslednjič, ko je prišla, mi je že povedala veselo novico, da je že noseča. Tako, tako hitro. Je, ja, to sem bila zelo tako. Pač to so taki lepe povratne informacije. No. Okay. Ja. Ljudje imamo, recimo v tem času, na splošno govorim, velike težave s prekomerno telesno težo. Čisto preprosto, čas obilja in možnosti, ki so vse povsod, velike oči ob dobri in lepi hrani, ki jo gledamo vse povsod, ki jo dobesedno, lahko rečem, mečejo za nami na vsakem vogalu. Ali lahko tudi tukaj pomagate? Namreč tu je pa dejansko psihološki problem, kako biti lačen. Se to je zelo težko. To je težko, s tem, da se da tudi lepo pomagati, se pravi, z eno tako seanso umiriti, a ne osebo. Seveda to z enkratnim obiskom res ne gre, ampak jaz imam tukaj še druga pomagala v tem studiju, tako da si pomagam še z drugimi stvarmi, z bioterapijo absolutno na prvem mestu, pa potem še imam še nekaj stvari v tem studiju, s tem, da usposobljeno tudi osebje, ki dela na tem, tako da imamo tudi kar lepe rezultate, se pravi pri hujšanju in oblikovanju in tako naprej. Veste, po svoje se sprašujem, zdajle, ko sedim z vami, mi je zelo prijetno, nekakšen mir veje iz vas. Ali tudi drugi ljudje, ki pridejo, recimo nervozni, pod stresom. Včasih mogoče kdo, da ima celo na cesti težave, če prihaja bolj daleč. Ali uspete ljudi v hipu pomiriti? Ja, jaz mislim, da stopijo tukaj noter, da so v trenutku, kada bi stopili v drugi svet. Tako pravijo. Res. In po drugi strani bi si ljudje tudi radi pomagali sami sebi. Tako, da bi postali to, da bi... Saj pravzaprav se najbrž si vsak, ne najbrž, ampak sem prepričana, da si vsak želi, da najde mir v sebi. Bom rekla, je kar dolga pot do, ampak če si ustrajen, pa lahko uspe vsak. Kje so pravzaprav tisti največji problemi ali zadržki, zaradi katerih pravzaprav zapademo v neko bolezen ali bolečine ali stisko? Nezaupanje, strah. Predvsem ta nezaupanje, se pravi, nezaupanje v prihodnost ali pa v karkoli, ne, se pravi, verjeti v nekaj, to sem si jaz zmislila enkrat, verjeti v nekaj, kar ni, kar ne vidiš. Se pravi, zaupati v nekaj, kar ne vidiš. Kdor si to, pa ka nimaš kaj zgubiti, ali, s tem lahko ogromno pridobiš. To si želim čim več ljudi, da bi do tega stanja lahko prišli. Se pravi, verjeti v nekaj, kar ne vidiš, pač v tisto, kar so si zadal, ki še ni nikjer, lahko bo šele čez 2 leti, ampak ustrajati. Se pravi, ustrajati in na poti skozi imeti upanje. Tako. Ali zaznavate, če ljudje niso na pravi poti? Poglejte, mnogokrat skrenemo. Na vse zadnje, vsako življenje ima nek svoj smisel, ima tudi svoj cilj. Ampak zdaj, včasih gremo bolj naravnost, včasih pa bolj po ovinkih, nekateri popolnoma skrenajo. Ali vi to zaznavate? Lahko ljudem pravzaprav pomagate, da najdejo svojo pravo pot nazaj? Ja, zaznavam in tudi lahko pomagam, ampak seveda pomagaš osebi, ki to želi. Ja, vedno se, na vse zadnje. Ja. Najbrž ne hodite po cesti in ne zdravite, kar vse vprek. Ja, včas bi rada.
Ja, včasih me kar zamika, da bi koga potegnila za rokav, pa kaj ga naučila, mim grede, ampak ne. Se še sama tako mal, še sama sama s sabo mal ubadam in učim, da tega ne počnem. Več sem pa tudi. Kaj pa recimo človeški obrazi, omenili ste že na začetku, da lahko zaznavate oziroma prepoznate tudi, kakšna čustva gojijo. Ja, to pa. In je tudi tu pravzaprav v slabih čustvih veliko razlogov za fizične bolezni? Ja, seveda, ker ste sama že vse povedala, ne, da nam že na obrazu nam je zapis, so zapisi, čeprav jaz zdaj prav natančno zdaj o tem ne bom govorila, ampak ja, vidi se res na obrazu veliko, ogromno zapisov. Se pravi in ta jeza, sovraštvo, ljubosumje, pač vse to je jasno na obrazu, ka beli dan, pač sej to ne vidim sam jaz, sej to vidi še marsikdo, ampak pač. Vi vidite recimo še malo bolj, pri tem pa, da tudi znate pomagati, da začutite v sebi, kaj je pravzaprav tisto, kar je človeku treba dati. Glejte, še en problem se mi zdi, da se v teh časih pojavlja. Ljudje imamo premalo radi sami sebe. Po eni strani ti očitajo, ne bodi tak egoist, samo nase misliš, po drugi strani je pa pravzaprav neko nezdravo, bi rekla, nek nezdrav odnos do samega sebe. Ali tudi tu lahko ljudem, tudi z energijo pomagate, da lažje pomagajo sami sebi oziroma se začnejo ceniti? Ja, se pravi, ob samem delu te bioterapije, ne, ki jo nudim, veliko krat se tudi pogovarjam in pač te besede uporabljam, ki so zelo pomembne za preobrat. Jih podajam. Besede? Ljubim se, cenim se, rada se imam. To so tri osnovne besede, če to si ne ponoviš vsak dan, pozabiš in tega nimaš bolj. Poglejte, oddajo morava zaključiti. Hvala lepa, veliko ste povedali, veliko smo se naučili, predvsem pa, da morda še kdo, ki ravno ne verjame, da bo vendarle spoznal in doumel, da se bolezen začne drugje, ne samo v telesu in da ni dovolj, če pozdravimo samo fizično telo, če potem vedno znova slabimi čustvi naprej sprožamo bolezni. Torej, hvala lepa za vse te vaše misli. In seveda, spoštovane gospe, dragi gospodje, tako kot je rekla gospa, rada se imam, cenim se in kaj še? In ljubim se. Ne pozabimo, ponavljajmo večkrat na dan in tudi na ta način si bomo ohranjali zdravje. Če pa ga bo premalo, mislim zdravja, potem seveda lahko obiščete gospo Suzano Ferš, ki vam bo z veseljem priskočila na pomoč. Lahko noč.